Moje ime je Izidor Ostanošal, to je pa kolega Tilen Rupar, mi dva sva iz študentskega društva Iskra, mi smo inicijatori javnega pisma in v imenu vseh podpisnikov javnega pisma bova, preden se pogovorimo z ministrstvom, povedala nekaj besed. Tako da podpisniki javnega pisma sicer pozdravljamo namero ministra dr. Gašperšiča po opustitvi predloga prednostnega dispečiranja iz sprememb energetskega zakona, a bojimo se, da je to le sredstvo za sprejem enakega ali podobnega ukrepa takoj, ko se jeza civilne družbe poleže. V javnem pismu jasno pokažemo, da so predlagani ukrepi sporni takoj socialnega, ekonomskega, zdravstvenega, okoljskega in podnebnega področja, ter da so v nasprotju s koalicijskimi zahtevami in zavezami, ter tudi z nekimi glavnimi temeljnimi evropskimi vrednotami. Če zaključim, od vlade zahtevamo prvič, da naj nedvoumno umakne predlog prednostnega dispečiranja. Drugič zahtevamo, da vlada poskrbi, da financiranje TEŠ ne prizadane prebivalcev in prebivalk oziroma delavcev in delavk v energetiki. In tretjič, da vlada začne resneje izvajati ukrepe k pravični, solidarni in podnebno vzdržni družbi. To je javno pismo, imate tu naših 6 pogledov, zakaj se pač široka platforma civilnih iniciativ s tem ne strinja. Kot boste videli, pa je pač široka paleta podpisnikov, več kot 10 različnih sindikatov, potem okoljevarstvene, naravovarstvene organizacije, kulturni sektor in tako naprej. Tako da upam, da boste pač upoštevali in vas bomo nadzorovali. Jaz lahko povem, da to, kar ste rekli na koncu, ko se bojite, da je to samo začasni ukrep, pa da bo skoče to kaj prevara, da to ne drži, ker je tukaj bilo rečeno, je to bil predviden ukrep državne pomoči, ki ga mora prej odobriti Evropska komisija. Minister že včeraj naročil, da pač skomuniciramo na Evropsko komisijo, da omikamo priglasitev, brez tega pa ukrepa ne bo, da ne govorimo, da bi ga mogel v obliki zakonskega pooblastila potem parlament določiti in še razni podzakonski akti bili potrebni, da bi se lahko začeli izvajati, tako da vaš strah iz tega izražanja. Ok, samo pač naša druga zahteva anticipira, da ne bi ministrstvo upalo z nekimi inovativnimi prijemi izvedeti dodatno od jemalcev ali pa delavcev. Mislim, ta ukrep je bil ukrep energetske politike. Za energetsko politiko je pristojna vlada, zato je probala to v pristojnem zakonu, energetskem zakonu reševati kot enega od ukrepov, s katerim se zagotavlja zanesljiva oskrba, v primeru, da razmere na trgu pač povzročijo, da se mora elektrarno ustaviti. Mi lahko rečemo, v redu, elektrika se da uvoziti, bomo uvozni odvisni. Zdaj, ti drugi ukrepi, ki ste pomenili alternativni, pa so izven, bi rekel, izven energetskega zakona, zato se bo mogel, če bo treba urejati, tam, kjer se upravlja z državnim premoženjem, zato pa bomo sledovali pri temu, ne bojo pa to več odločitve, ki je bile napisane v energetskem zakonu, verjetno v zakonu z področja upravljanja državnega premoženja, tam pa veste, da treba pač dosežiti soglasje v parlament za spremembo te politike. Mi smo naslovili javno pismo tako na vašega ministra, kot na premijeja, tako da vse strinjam in upam pač, da boste sodelovali in da boste pač naše zahteve prinesli na vse. Hvala. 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 Hvala.